Magični kotiček z Diano na Temi Kids TV. Dobro večer, otroci. Danes vam preberem pravljico o lučki, ki postane zvezda. Ugasnile so luči in lučka je zaslišala najdaljši aplavz v življenju. Soraja je deklico prijela za roko in stekli sta do garderobe. Hvala, ker si me rešila. Kako ti je ime? Lučka. Lučka, ko mi je zmanjkalo glasu, sem mislila, da bo vsega konec. Nato si prišla ti in večer se je končal sansko. Le od kod si se vzela? Lučka se je sramežljivo nasmehnila in začela pripovedovati. Vse skupaj se je začelo danes zjutraj, ko sem se v svoji sobi pogovarjala z medvedkom. Njemu zaupam vse svoje skrivnosti. Zaradi koncerta sem bila cel dan na trnih. Pomerila sem čisto vsa svoja oblačila, ker nisem vedela, kaj naj oblečem. Veš, tokrat sem prvič na koncertu. Skoraj sem že obupala, ko sem končno našla nekaj primernega. Izbrala sem obleko, ki sva jo kupila skupaj z očetom. O, kako sva se zabavala! Ko sem se preoblekla, sem se pred ogledalom zavrtela kot baletka in nato prižgala radio. Med poplesavanjem sem ugotovila, da je krtača lahko mikrofon. Za nekaj minut sem se spremenila v pevko. Soba je postala oder, plišaste igrače pa občinstvo. Torej, rada poješ, je zanimalo Sorajo. Najraje na svetu pojem. Ko pojem, sem vesela. Tudi če zunaj dežuje, si s pesmijo pričaram sonce. Včasih pozabim na svet okoli sebe in zapojem preveč na glas. Tako je bilo tudi danes, zato je v sobo prišla mama. Ups, se je nasmehnila Soraja. Pospravila sem sobo in šla na balkon. Da mi je čas hitreje minil, sem opazovala ptičke. Sprehodila svojega kuška, za mamico narisala risbico, za očka pa naredila živalski vrt iz plastelina. Mamica me je opomnila, da je čas za odhod. Hitro sem se umila in počesala, obula svoje najljubše čeveljčke in prijela mamico za roko. Celo pot sva govorili o tebi in koncertu in o tem, kako srečna sem, da te bom videla. V dvorani sem se postavila čisto blizu odra. Želela sem čim bolje videti, kaj se dogaja na njem. Ko si začela peti, sem zaprla oči in zapela s teboj. A tvoj glas je bil hripav in ko si sredi pesmi začela kašljati, je glasba utihnila. Ravno v tistem trenutku, ko si vprašala, če ti lahko nekdo pomaga peti, sem dvignila roko, da bi si popravila lase in že naslednji trenutek me je nekdo dvignil na oder. V roke sem dobila mikrofon, pravi mikrofon, ne krtače. Začela sem peti, najprej tiho, potem pa si me prijela za roko in treme ni bilo več. Super sva se zabavali na odru. In množica pod odrom je bila navdušena, je vzkliknila Soraja. Pogumna si, da se nisi ustrašila množice. Veliko ljudi odpove, ko v roke dobi mikrofon. Enkratno si odpela moje pesmi in želela bi, da to še kdaj ponoviva. A res? Kaj praviš na naslednji koncert? Z največjim veseljem! Kjer se meja med domišljijo in resničnostjo zabriše. O tebi, junak, ta pravljica piše. Zgodbe za velike in malo manj velike. Med junaki ne delamo večje razlike. Še malo prej v pižami, zdaj že na zmaju jahaš. Po divjih morjih pluješ in nagajivo staršem mahaš. To zmore prav vsak. Si tudi ti tak. Postani zdaj z nami, mali junak. Mali junaki, zdaj pa le zaprite oči. Z mehko dekico se pokrite, zjutraj pa se spet k meni vrnite. Objem, poljubček in lahko noč. Dobro večer, otroci. Danes
se poslovimo od Dude. Rekli ji bomo, pa. Bilo je nekega deževnega dne. Zunaj je lilo kot iz škafa. Pa treskalo je in grmelo. Ulice, igrišče in parki so bili prazni. Prazni in mokri. Nike je bila doma. In to jo je zelo jezilo. Hotela je oditi ven. Zunaj bi lahko skakala po lužah in po bližnjem potoku bi lahko spuščala papirnate ladice. Starša pa ji tega nista dovolila. In Nike je bila huda. Z nočne omarice je vzela Dudo, jo dala v usta in se usedla na tla sredi dnevne sobe. Zmenili smo se, da Duda čez dan počiva, je rekla mama. Nike je skomignila z rameni. Pospravimo Dudo in v tvoji sobi raje postavimo šotor, je predlagal očka. Ali pa se igrajmo gledališče, zabavno bo. Nike je odločno odkimala. Danes vsi tičimo doma, je rekel očka. Le poglej sinice v bližnji gnezdilnici. Nike je stopila k oknu. Okoli siničjega doma je bilo vse mirno. Ih zebe? Je zanimalo deklico. Ne, ker so na suhem, je odgovorila mama. Morda jih je nekoliko strah strele in groma, se je nasmehnil očka. Ampak, je ponovila Nike. Morda jim lahko pomagamo. Kako? Je zanimalo deklico. Ko preneha deževati, jim lahko odnesemo tvojo Dudo. Nike ga je pogledala izpod čela. Le pomisli, kako se z Dudo vedno potolažiš ti, je rekel očka. Morda je ravno danes tisti dan, da jo odstopiš komu drugemu. Komu, ki jo potrebuje bolj kot ti, je predlagala mama. Siničke so tako drobne ptice in njihovi mladički še ne znajo leteti, je šepnila Nike. Ko je prenehalo deževati, so Nike, mama in očka odšli proti siničjemu domu. Tiho so pristopili in Dudo obesili na bližnjo vejo. Drage siničke, zdaj vas ne bo več strah, je rekla Nike. Mama in očka sta se nasmehnila in hčerki podala roko. Skupaj so odšli na otroško igrišče, ki so ga medtem že osušili topli sončni žarki. Ni lahko odraščati, vedeti, spoznavati vsak dan 100 in 100 stvari o svetu, ki kot blisk drvi. Ni lahko, a tukaj smo, skupaj, kaj ni to lepo. Nov dan, mi prihajamo, le pogumno, pa bo šlo. Objem, polubček in lahko noč. Dober večer, otroci. Danes se sprehodimo po gozdu z malim in velikim. Nekoč, že dolgo je tega, sta daleč v gozdu živela mali in veliki medvedek. Nekega dne ju je mamica peljala v gozd nabirat gobe. Mali je bil še majhen, vsega se je bal in skoraj da še ničesar ni vedel. Veliki pa je bil ponosen, pameten in pogumen. Ko so hodili po gozdu, je mamica opazila premikanje v grmovju. Mali je zajokal, saj je mislil, da je prišel bav. Veliki pa ga je potolažil in mu pokazal, da se za grmovjem skriva zajček z visoko štrlečimi ušesi. Naprej v gozdu je mamica nekaj zaslišala. Mali je zajokal, saj je mislil, da je prišel bav. Veliki pa ga je potolažil in mu pokazal, da se na veji skriva ptiček, ki veselo poje. Kmalu je mamica opazila nekaj na tleh. Mali je zajokal, saj je mislil, da je prišel bav. Veliki pa ga je potolažil in mu pokazal, da se med listjem skriva pavš svojo hišico. Ko so našli lepo gobo, je mamica zastokala. Mali je zajokal, saj je mislil,
da je prišel Bavbav. Veliki pa ga je potolažil in mu razložil, da se je mamica zagotovo nečesa spomnila. In imel je prav, košaro za gobe je pozabila doma. Ker so skupaj hodili zelo počasi, je prosila svoja otroka, naj jo počakata pri gobi. Stekla je domov po košaro. Mali je zajokal, saj je mislil, da bo prišel Bavbav. Veliki pa je bil pogumen, a ne dovolj za oba. Zato sta šla skupaj z roko v roki iskat mamico. Ko sta prispela domov, mamice ni bilo. Šla sta nazaj v gost, a mamice niti tam ni bilo. Zajokala sta, saj sta mislila, da je prišel Bavbav. A ni bilo tako. Ko sta hodila domov po desni poti, je mamica hitela nazaj v gost po levi poti. Ko ju tam ni našla, je pohitela domov po desni poti, a ona dva sta jo že iskala po levi poti. Ko pa je mamica zaslišala jok svojih otrok, je pritekla in ju močno objela. Seveda sta se najprej ustrašila, da je prišel Bavbav, a sta v maminem objemu ugotovila, da Bavbav zagotovo ne obstaja. Kaj je mali še ugotovil? Psst! Ugotovil je, da tudi veliki ni vedno pogumen, da se lahko tudi on zmoti, da ne ve vsega in da tudi on včasih joka. In tako je tudi prav, saj je bil tudi on včasih majhen in še skoraj da ničesar ni vedel. Kaj pa Bavbav? Njega nihče nikoli še ni videl, ne slišal. Seveda ga nihče ni videl, ne slišal, kako le, če sploh ne obstaja. Le v knjigicah in risankah ga najdemo. To pa je tudi vse. Zdaj pa hitro oči zaprite, z mehko dekico se pokrite, zjutraj pa se spet k meni vrnite. Objem, polubček in lahko noč. Mamino srce se zdi majhno, veliko komaj kot njena pest. A v resnici je dovolj veliko, da premore mnogo. Mnogo ljubezni za oba. Ne verjameta? Naj vama zaupam skrivnost. Pridita sem in se stisnita k meni. Vdihnita, zadržita sapo in se naslonita sem na moje prsi. Ga slišita? Moje srce, kako utripa. Bum, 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 bum. Še enkrat vdihnita. Bum. Bum, bum, bum. Vsak utrip mojega srca je utrip ljubezni. Nemogoče je prešteti, koliko jih je. Utripov. Bum, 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 bum. Bije srce ves dan, vso noč, dneve, tedne, mesece, leta. Mnogo jih je. Utripov ljubezni. Veliko, največ, največ, toliko, kot vaju imam rada. In to se ne bo nikoli spremenilo, ker nekaterih stvari ni mogoče spremeniti. Ali sonce sveti po dnevi? Da. Ali luna sveti po noči? Da. In morje je slano in oceani prostrani, kot je prostrano mamino srce. Polno, brezmejne ljubezni. Ljubezni, ki v mojem srcu tli za vaju. Torej je tu zato, da se deli. In z vama bo na vseh poteh in dogodivščinah, ki vaju čakajo. Čakajo, da se jih lotita skupaj, ker je skupaj lepše in bolj fino, ker si lahko pomagata, ker se lahko skupaj smejeta in pazita drug na drugega. Ker si lahko vse povesta in si zaupata. Ker si lahko podata roko, ko je treba skočiti čez potok ali splezati na drevo. Vse to. In še mnogo, mnogo dogodivščin, ki se začnejo z naslednjo stranjo. Štejemo lahko prste na rokah
in nogah. 1, 2, 3, štejemo lahko dežne kaplje, ko zunaj lije kot iz škafa. In luže, ki nastajajo na ulicah. Štejemo lahko snežinke, ki naletavajo z neba, kadar pokriti s toplo odejo zremo skozi okno. Štejemo lahko liste na drevesu, jabolka na jablani ter slastne maline, ki jih naberemo in se z njimi posladkamo. Štejemo lahko, koliko pik ima pika polonica na svojih krilih. 4, 5, 6, pa kamenčke na plaži in ladje, ki se zibajo na morski gladini. Štejemo lahko korake od dnevne sobe do kopalnice, pa od kopalnice do kuhinje. Preštejemo lahko, koliko stolov, postelj in knjig imamo doma. Ter koliko krožnikov, žlic, vilic in nožev je treba postaviti na mizo, kadar sedemo h kosilu. In piškote, ki jih v škatli prinese babica. Kako so dobri! 7, 8, 9. Štejemo, koliko okusov sladoleda imajo v slaščičarni. Pa kocke, avtomobilčke in druge igrače, ki jih je treba pospraviti v škatle. 10, 11, 12. Preštejemo lahko, koliko predmetov imamo v žepu. Seveda veljajo tudi lasne sponke, frnikule in vojački. Štejemo lahko, dokolikor želimo in seveda, dokolikor znamo. Štejemo lahko zvezde, ki se vsak večer prižgejo na nebu. Matevž, le koliko jih je? 1000? 10 000? Štejemo lahko utripe svojega srca, ki tiho bije v naših prsih. Denis bi jih znal vse prešteti. Verjemi, teh utripov je veliko, mnogo, neskončno. Težko bi prešteli čisto vse. Štejemo lahko ovčke, kadar zvečer ne moremo zaspati. 13, 14, 15... 16. O, la, la, kako dolg dan je za nami. Tako dolg, da se komaj da spomnim, kdaj se je začel. No, sonce je zašlo in prišel je čas za spanje. Matevž in Denis pričakovala sem, da bosta po celem dnevu bolj pridna. O, kako sem se zmotila. Ko vama rečem v pižamo, raje divje skačeta po postelji. Ko je čas za kopalnico, se vidva raje lovita. Ura pa je pozna in jutri je treba zgodaj vstati. Zato na pomoč pokličem Vilo vije glavko. Vila vije glavka je zelo ugnana in nevidna. Slišim jo lahko le jaz, mama, in vselej mi priskoči na pomoč s koristnim nasvetom. Včasih mi svetuje, naj zapojem, ali zažvižgam, ali ugasnem luči. To pomaga. Vidva se začudena ustavita, mi prisluhneta in končno se lahko lotimo večernih opravkov. Kopalnica, patuš in zobki. Ja, tudi zvečer jih moramo skrtačiti, te svoje zobke, da bodo zdravi. K umivalniku bom postavila stola, da se bosta lahko gledala v ogledalo. Ne vem zakaj, a zdi se mi, da se stvari lažje opravi, če se gledamo v ogledalu. Ko se bomo videli, bomo začeli. Vsak svojo ščetko od zgoraj navzdol. Ni nam treba hiteti, biti moramo dosledni, da pride na vrsto čisto vsak zob. Usta bomo imeli zaprta, da zobno kremo ne umažemo umivalnika in ogledala. Od zgoraj navzdol ter levo in desno, kot nas je naučil zobozdravnik. Ko bomo oščetkali vse zobe, bomo usta poplaknili z vodo in pojedli košček čokolade. Ne, ko si zvečer umijemo zobe, ne smemo jesti čokolade. Matevž in Denis, potem ko si zvečer umijeta zobe, odideta proti posteli. A preden smukneta pod toplo odejo, se spodobi, da pritisneta mami en velik poljubček za lahko noč in jo opomnita, da si mora zobe umit tudi ona. Muuu!
Le kaj se dogaja v našem stanovanju? Uf, uf, uf. Je kdo na obisku, pa jaz tega ne vem? Je to marlev, tiger, morda puma, leopard ali gepard? Kikiriki! Sem slišala petelina? Ura je vendar 5 popoldan, ne 5 zjutraj. Rega, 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 kvak! Imamo v kopalnici žabe? Ga, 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 ga. Ali so tam tudi račke? Mjau. Muc, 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 se je k nam zatekel mucek? In zdaj slišim še konička. Raziskati moram, kaj se dogaja. Sledila bom živalskim glasovom in kateri zverinici bom našla v otroški sobi. Vaju, Matevž in Denis. V naročju bosta držala knjigo z živalmi in zvedavo gledala fotografije. Ob vsaki se bosta za nekaj časa ustavila in oponašala žival, ki jo bosta na fotografiji videla. Tako bosta spoznala, da na svetu nismo sami, ampak nas obkroža pester živalski svet. V morju, v gozdu, v zraku, okoli naše hiše. Pravzaprav pa vsod okoli nas. Kako pisan je živalski svet, koliko živali bomo spoznali in tudi srečali. Ali ni to lepo, da na tem svetu nismo sami in živali se bomo lahko igrali tudi doma. Ko bosta odložila knjigo, se bomo spustili na vse 4 in lahko bomo kužki, konički, mucki ali mroži. Lovili se bomo, se skrivali in oglašali, kot se oglašajo živali. Kikiriki! Uf, uf! Mjau! Naredili si bomo bivališča, kjer bomo spali in se skrivali pred slabim vremenom. Če bo zunaj treskalo in grmelo, se bomo stisnili skupaj in počakali, da spet posije sonce. In živalim bomo lahko tudi pomagali. Kaj pravita na to, da po zimi postavimo ptičjo hišico? Žoga? To je igrača in pol. Žoga je več kot igrača. Z njo je mogoče početi 1001 stvar. Z žogo nikoli ni dolgčas, pa če si sam ali v družbi. Z njo se je mogoče igrati povsod, tako zunaj kot tudi v stanovanju. Vsekakor je v stanovanju ne smemo z vso silo metati, brcati ali si je podajati, da ne razbijemo luči, ogledala ali okna. Ob lepem vremenu bomo skupaj odšli ven in se naučili igranja nogometa. Matevž in Denis, ali veste, da je nogometno igrišče popolnoma preprosto pripraviti? Gol sta lahko 2 drevesi, 2 čevlja ali katerakoli druga 2 predmeta. Vse eno je, ali igramo na trati ali na betonu. Pomembno je, da si žogo podajamo z nogami in da na njo ne stopimo, saj lahko pademo. In če nam nogomet ne bo všeč, bomo lahko žogo metali na koš. Če ne bomo našli primernega obroča, bom koš lahko jaz. Pred seboj bom sklenila roki, vidva pa boste lahko metala proste mete, dvojke ali trojke. Kdor bo prvi zadel 5 zaporednih košev, bo dobil sladoled. Kdor bo drugi zadel 5 zaporednih košev, bo dobil sladoled. In sladoled bo dobil tudi koš. O, ta žoga žogasta, skupaj si jo bomo lahko podajali v vodi in na mivki. Lahko jo bomo odbijali s palico ali metali visoko v zrak. Skupaj, kot ekipa jo bomo kotalili, vrteli na prstu in jo dali pod glavo, ko bomo počivali. Ali ni to super? Ena žoga in toliko zabave. Matevž, Denis potrebuje pomoč. Pomagaj mu, prosim, obuti čevlje. Jaz pa vama jih bom pomagala zavezati. Na to boste lahko vidva meni pomagala pospraviti dnevno sobo. V njej je veliko vajnih stvari in če vsak poprime za delo, bomo hitreje končali. Ja, včasih si je treba priskočiti na pomoč. Kadar česa ne zmoremo sami, morda smo prešipki, premajhni ali potrebujemo dodaten par rok, da kaj opravimo.
Meni očka vedno pomaga olupiti krompir, kadar pripravljam kosilo. Ker ve, da tega ne maram početi, pa tudi zato, ker mu je zelo všeč pražen krompir, ki ga pripravim. Včasih sem mu morala reči, naj mi pomaga. Zdaj za delo poprime sam. Oba sva prepričana, da se je prav odzvati, kadar kdo potrebuje našo pomoč. Pomagata lahko tudi vidva Matevž in Denis. Naprimer, starejšim ljudem. Včasih jim je treba pomagati čez cesto, ker so starejši, so malce počasnejši in potrebujejo svoj čas. Na prehodu za pešce se postavimo obnje, pogledamo levo in desno ter se prepričamo, da je varno. Nato dvignemo roko, počakamo, da se avtomobili ustavijo in krenemo. Ob tem smo previdni, kot smo le lahko. Starejši včasih potrebujejo pomoč v trgovini. Morda ne dosežejo izdelka na visoki polici, ne zmorejo razbrati cene ali imajo težave s težkimi vrečkami, ki jih je treba odnesti domov. Včasih pa je dovolj, če jim zgolj prisluhnemo, da nam povedo kakšno zgodbo ali zaupajo življenjsko modrost. Ali pa recept za res dobre piškote, ki jih lahko spečemo in pohrustamo skupaj. Pomagati sočloveku je plemenito dejanje, za katero ne potrebujemo zahvale v denarju. Dovolj je besedica hvala. Sem rekla hvala? No, z njo se zahvalimo tudi takrat, kadar kdo pomaga nam, pri kakšni zelo težki domači nalogi ali pri iskanju copatkov, ker ti lumpi copatasti se res radi skrijejo. Kdo bi šel na pot okoli sveta? Kdo bi se podal tja do obzorja, kjer se srečata nebo in morje? Jaz vem, to bomo mi, Matevž, Denis in jaz. Da, postali bomo čisto pravi pomorščaki, mornarji od glave do pet. Tam zunaj nas čakajo prostrana morja, divje reke in zasanjana jezera. Kako vendar, saj nimamo ladje? Me bosta pocukala za rokav. In imela bosta prav. Ladi še nimamo. Naredili jih bomo sami. Vsak svojo. Iz papirja. Iz papirja? Saj bodo vendar potonile, če bomo stopili na krov. Se ne bosta dala. In spet bosta imela prav. Z njimi se ne bomo prevažali naokoli. Ladice iz papirja bomo spuščali. Vsak svojo. Pobarvali jih bomo z različnimi barvami, da bomo vedeli, katera je čigava. Res? Me bosta vprašala v en glas. Odgovorila vama bom, ali sta vedela, da ladice ni težko narediti. Vse, kar potrebujemo, so list papirja, načrt in nekaj spretnosti. Matevž, če bo Denis pri izdelavi ladice potreboval pomoč, se iz njega ne bova norčevala. Nesebično mu bova pomagala, da bo tudi njemu uspelo. Ko bodo naše ladice nared, se bomo odločili, kje jih bomo spuščali. Odprli bomo atlas in izbrali kraj. Bodo to kanjoni divje reke Kolorado ali neukrotljivi valovi Tihega oceana. Bodo to tiha jezera, ki dremajo tam daleč sredi gozdov. Ali potoček, ki teče blizu naše hiše. Kjerkoli jih bomo spustili v vodo, jim bomo zaželeli srečno pot. Nato bomo zaprli oči in si predstavljali, kako je biti na njihovem krovu. Ko ti veter kuštra lase in je pred teboj dolga, dolga pot. Pot čez obzorje. Če je kje zabavno, je to zagotovo na morju, sploh poleti, ko so počitnice in nam ni treba hoditi v vrtec in šolo. Skupaj se odpravimo na obalo, tja k morskim valovom, čofotat, plavat in uživat. Preden gremo na morje, moramo spakirati. Razburljivo je že pripravljanje na morske dogodivščine. Matevž, boš poskrbel, da bo Denis vzel s seboj vse, kar je treba. Denis, tvojega brata sem že naučila pakirati. Prišel bo čas, ko se boš tega moral naučiti tudi ti. Da ne boš pozabil vzeti kopalk, brisače, natikačev in čepice. Pa sončne kreme, rokavčkov, plavutk, maske, kanglice in lopatke.
Bomo sploh imeli dovolj veliko torbo za vse? Denis, kaj vse je mogoče početi na morju? Morda veš? Tam lahko plavaš, se potapljaš in pod vodo gledaš ribice. Morda lahko celo najdeš kakšno školjko ali dve ali tri in si iz njih narediš ogrlico. Vesta, da je morje slano in da se v morju lahko enkratno igrata z očkom. Sploh, če se pretvarja, da je morska pošast, ki je sestradana prišla iz morskih globin. A ne skrbita, očka le poškropita z vodo, pa bo odnehal. V morje lahko mečeta kamenčke in po njem spuščata ladice, ki jih izdelata sama. Z obale lahko opazujeta obzorje ter štejeta ladje in čovne. Na plaži je mogoče narediti čudovite peščene gradove. Če jih bosta zidala, bosta pozabila na čas. In v mivko se tudi lahko zakopljeta sama, da bosta iz nje kukala levajna obraza. Kuku! Zvečer pa, ko sonce zaide, se lahko odpravita na sladoled in na sprehod ob morski obali. Na nebu lahko štejeta zvezde in oprezata za utrinki. Po konci sta lahko precej dlje kot doma in spita lahko, dokler bosta želela. Kdaj bo končno spet poletje? Luže! Denis, si zato, da ti Matevž in jaz poveva nekaj imenitnega. Nekaj, kar sem tvojemu bratcu zaupala pred časom na nek deževen dan, ko sva zrla skozi okno in štela dežne kaplje. Matevž, se spomniš? Zunaj je lilo kot iz škafa. Ti pa si otožno gledal ven, ker si se hotel iti igrati v park. Točno to bova tudi storila. Sem se nasmehnila in pogledal si me, kot da se šalim. In točno to sva tudi storila. Kot blisk sva zdirjala v predsobo, kjer sva se oblekla, da živ primerno. Denis, povedati ti hočeva, da se imaš lahko zunaj enkratno tudi, ko dežuje. Najprej obuješ debele nogavice in škorenčke, nato oblečeš pelerino, pograbiš dežnik in že si nared za zabavo vseh zabav. To se imenuje skakanje po lužah. Odkrila sem jo, ko sem bila majhna in skakala sem na skrivaj, da starši ne bi vedeli. No, mene skakanje po lužah ne moti. Torej gremo? Ja! Recept za nepozabno skakanje po lužah se glasi. Ko prideš ven, poišči lužo velikanko. Vzameš za led in stečeš. Hop, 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 čof, čof, čof. Skačeš lahko sonožno in z dolgimi koraki. Na mestu v daljino, levo, desno ter naprej in nazaj. Skačeš lahko tako močno, da ti voda brizga visoko do obraza ali celo čez glavo. Če pride do tega, je dobro zapreti usta in oči. Skačeš lahko sam, lahko pa se z bratom primeta za roke in skačeta skupaj. Zavrtiš se v krogu in ob tem vriskaš, upiješ ter na ves glas poješ pesmice. Nato se malce ustaviš in poskočiš elegantno kot baletniki. In zaplešeš kot sloke plesavke tanga. In nato spet skočiš kot konički. Hop, hop, hop. Čof, čof, čof. Naj živijo luže. In če nama bo kdo rekel, da nam tam zgoraj manjka kakšno kolesce, bomo le odmahnili z roko in se nasmehnili. Kolesc, majhnih in velikih, imamo dovolj. Tam zgoraj in tudi sicer. Se strinjaš, Matevž? S kolesci in kolesi je povezana tako rekoč neskončna zabava. Naprimer kolesa na poganjavčku. Se spomniš, Matevž, kako zabaven je lahko poganjavček? Denis, od svojega bratca se boš lahko naučil, kako se z njim voziti. Najprej počasi, da se ne prevrneš. Na to bo šlo vedno zanesljiveje. Čez čas boš pripravljen na čisto pravo progo, ki ti jo bova pripravila jaz in Matevž. Takšno z ovinki, prehodi za pešce in semafori. Ko boš poganjavček obvladal, bo na vrsti učenje vožnje s skirojem. Matevž, tudi tukaj mu boš lahko pomagal. Ena noga bo na skiroju, druga bo poganjala.
Roke bodo čvrsto držale krmilo, oči bodo pozorno spremljale okolico, po kateri se boš peljal. Ena, dve, ena, dve in skiro se bo premikal, kolikor hitro bo želel. Po skiroju bo na vrsti kolo. Denis, najprej boš sedel v stavček na moje kolo, da boš videl, kako je treba poganjati pedale, voziti v vrsti in upoštevati prometne predpise. Da, Matevž, na glavo bomo dali čelado. Nato bo sledilo učenje vožnje na kolesu s pomožnimi koleščki in zvončkom. Ko bomo dovolj stari, bomo pomožna kolesca sneli, kar bo pomenilo, da smo že veliki. In nato se bomo lotili še rolanja. Tudi tu bomo potrebovali čelado in ščitnike, da ne bodo boleli komolci, parita, pa glava, pa kolena, če bomo padli. Počasi, korak za korakom, se bomo učili, kako rolati. Najprej na dvorišču, nato na igrišču in čez čas tudi kje drugje. Tudi v mestu. O, kako nam bo lušno, ko jo bomo s kolesi in kolesci mahnili po svetu. Šli bomo, kamor bomo hoteli, novim doživetjem in dogodivščinam naproti. Naj živijo sončni dnevi, ko lahko razigrano zdirjamo ven, plezat, skakat, drvet, se plazit in vrtet, kot smo to počeli mi, ko smo bili majhni. In kje se lahko počenja vse to? Na otroškem igrišču vendar, juhuhu! Koliko igral je tam, kaj ne, Matevž in Denis? Tobogani, vrtiljaki, plezala, gugalnice, trampolin. Tobogan je super, ker najprej malce plezaš, nato pa se poriti spustiš navzdol. Poriti nikakor ne z glavo naprej. Švis! Je mogoče početi kaj lepšega. No, lepše je, če se po toboganu lahko spustiš večkrat. In gugalnica? Gunga, gunga. Najprej vaju bom nekaj časa poganjala jaz, ampak veste kaj? Guganja se sploh ni tako težko naučiti. Res, zelo hitro lahko ugotovita, v katerem trenutku je treba pognati gugalnico, da gre visoko, višje, pa hitro in hitreje. In da se je ob tem treba močno držati, da z njene odfrčita visoko v zrak in se v pristanku potolčata. Draga moja lumpa, spoznala bosta, kako zabaven je vrtiljak, ko se vse vrti in beži mimo. Mi pa sedimo in se smejimo in pojemo izmišljene pesmice. V glavi se vrti, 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 v trebuščku nas tišči. Tišči, tišči, ha, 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 hi, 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 hi. Skupaj boste lahko skakala na trampolinu, kot dva akrobata. Hop, hop, po dveh nogah in po eni nogi, zdaj po levi, zdaj po desni. Pa spet po dveh nogah in potem bumf, pristanek na rito. In hop, spet nazaj na noge, na kolena, bumf, na rito in spet na noge. Na trampolinu se vama lahko pridružim tudi jaz in skupaj bomo lahko prevračali kozavce, tekli na mestu in po vseh štirih, kot čreda divjih konj. Ko bomo utrujeni, bomo posedli na klopi in si privoščili malico. Včasih tudi sladoled, da se osvežimo in okrepčamo. In potem Denis in Matevž bomo vse skupaj ponovili. Tobogan, gugalnice, plezala, trampolin. Na lep, sončen dan. Plezanje, gunga gunga, spuščanje in skakanje. Kot smo to počeli mi, ko smo bili majhni. Matevž, Denis sprašuje, kaj je to? Tudi ti si me včasih spraševal prav to. Se spomniš? Denis, takole bomo naredili. Pred teboj bom z bratcem razgrnila zemljevid. Tistega, ki sem ga ustvarila sama. Dolgo časa sem ga izdelovala, razmišljala, ter risala in barvala in na njem označila čisto posebne sledi. Sledi, ki korak za korakom vodijo do velike skrivnosti. Psst! Matevž, tudi Denis mora izvedeti, da je to zemljevid, ki vodi do skritega zaklada. Denis,
Vsi zato, da se lotimo dogodivščine, da ga poiščemo skupaj. Trije pustolovci, trije pogumni pustolovci. Seboj bomo morali nujno vzeti kompas, da ne bomo zašli. Matevž, ti ga znaš uporabljati, zato nas boš lahko usmerjal na pravo pot. Denis, ti boš nosil zemljevid. Od doma bomo krenili proti severu. Hodili bomo toliko časa, dokler ne bomo naleteli na poštni nabiralnik. Potem jo bomo mahnili desno. Prehoditi bomo morali na tanko 50 korakov. Prešteli jih bomo skupaj, tudi na prste, če bo treba. Na zemljevidu je označeno, da po 50 korakih stoji drevo. Od njega bomo morali proti jugu narediti 10 levjih poskokov. Matevž, kako kaže kompas? Kje je jug? Te bom vprašala. Sledilo bo 10 levjih poskokov. Vmes bomo morali skočiti tudi čez potok. Previdno, da se ne zmočimo. Čeprav tudi pravi pustolovci se kdaj zmočijo, kaj ne, Denis? Premočene čevlje ali hlače lahko vedno operemo in posušimo. Ko bomo prišli čez potok, bomo sledili njegovi strugi, dokler ne pridemo do roba gozda. Tam bo treba poiskati najvišje drevo. Pa poglejmo, katero drevo je najvišje. Ob njegovem deblu nas bo čakala majhna skrinja. Je to zaklad? Boš vprašal Denis. Je, bravo mi. Odprli bomo pokrov in pokukali, kaj je notri. Matevž in Denis sta zato, da vama zaupam še eno skrivnost. Za mamico sta največji, najdragocenejši zaklad tega sveta, vidva. O, ti šment! Risarije in slikarije, velike, pisane, številne, barvite, zgovorne in na stenah. Enkrat bom skočila v trgovino in vaju za kratek čas pustila sama z očkom. Ko se bom vrnila, bom naletela na presenečenje. Videla bom, da sta začutila svojo umetniško žilico in jo izrazila na hodniku v dnevni in otroški sobi ali celo v kopalnici. Takoj mi bo jasno, kdo sta avtorja teh slikari. Te risbe bi prepoznala sredi noči, če bi bilo treba. Z velikim ponosom jih na papirju gledam vsak dan, ker jih rišeta vidva, Matevž in Denis. Lepe umetnine, draga moja, se bom nasmehnila. Se ti zdijo? Bosta presenečeno odgovorila. Da, in veliko jih je. Bilo nama je dolgčas in zmanjkalo je papirja, bo odkrito povedal Matevž. Vidva pa sta seveda morala nekaj narisati. Očka je dremal, pa sva poskusila, da bi videla, kako to gre, bo iskren Denis. In kdo je začel risati? Jaz, bo odgovoril Matevž. Bele stene so se mi zdele dolgočasne in tudi malce umazane. Zato sem vzel barvice in flomastre ter začel risati. Denis se mi je kmalu pridružil. Te risbice so narisane za vaju. Vsi, čisto vsi sončki so narisani zate, vsa letala za očka. Res sva se potrudila, da bi bile lepe. Niso napačne, le podlaga, na katero sta risala, ni primerna. Ali si jezna? Bo zaskrbljen Denis. Niti ne, dobila pa sem super idejo. Kakšno? Vaju bo zanimalo. Z očkom boste odšli v trgovino po čopiče in barve. Pisane stenske barve. Vse skupaj boste prinesli domov in lotili se bomo dela. Stene ne bodo več bele. Pobarvali jih bomo z različnimi barvami in katero od vajnih umetnin bomo tudi pustili. Po stenah pa ne bomo več risali, prav? Prepričana sem, draga moja umetnika, da bosta z veseljem prikimala. Zavihali bomo rokave in se lotili dela. Vmes se bomo pogovorili o tem, da naša dejanja prinašajo posledice in da se je treba z njimi tudi soočiti. Zato velja o njih premisliti, preden se jih lotimo. O, ti moj Matevž, vem, da včasih globoko zavzdihneš, zaviješ z očmi in se vprašaš, zakaj je prišel Denis. Ta mlajši bratec, ki včasih joka, te jezi in skoraj vedno hoče tisto igračo, s katero se igraš ti.
In Denis, starejši brat, se ti zdi, da te nikoli ne razume in da stalno hoče kaj početi po svoje. Le zakaj morajo biti na tem svetu bratje? Veste kaj, o tem se nam morda niti ni treba spraševati. Matevž, kaj praviš na to? Ko gre Denis spat in leže v svojo posteljo, se lahko uležeš zraven njega. Tiho mu lahko voščiš lahko noč in mu v roke na skrivaj podaš svetilko. Na tvoj znak jo prižgita in usmerita v strop. Svetlobo se da tako imenitno igrati. Svetlobnima snopoma se lahko loviš. Lahko se zelo hitro podiš od enega konca stropa do drugega ali na steni delaš podobe iz senc. Zajčke, ptičke, kuške. Svetilko lahko preprosto ugasneš in na to spet prižgeš. In to potem ponoviš. Nekajkrat zapored. Hitro, kot le zmoreš. Ko svetilko ugasneš, se lahko igraš mnogo zanimivih stvari. Postelja lahko postane planetari in vidva čisto prava astronoma. Na nebu se prikaže mnogo zvezd in planetov, ki jih je treba raziskati. Morda se lahko raziščejo kar z postelje, kaj pravita. Postelja lahko postane avtobus, s katerim prevažata svoje plišaste igrače v deželo san. Matevž, ti si voznik in Denis, tvoj pomočnik. Ko se voznik utrudi, pomočnik priskoči na pomoč. Postelja lahko postane čisto prava podmornica, ki vaju popelje v podvodni svet. Tja, kjer sta tišina in mir, in kjer živijo ribice, hobotnice in kiti, ter orjaški lignji. V postelji se čez čas oči zaprejo kar same od sebe. Tik preden zaspita, se lahko primeta za roke in se skupaj podata na brezskrbno potovanje v deželo san. Potem pa zaspita, globoko in trdno. Lahko noč, bratca. Koga je strah teme? Pst, Matevž in Denis, če vprašata mene, je teme včasih strah našega očka. In kdo se boji noči? Le zakaj se bojimo noči, ko po noči na nebu zasveti na tisoče in tisoče zvezd? Na tisoče drobnih svetlečih pikic, ki jih nekdo, noč za nočjo, posuje po temnem nebu. Matevž in Denis si predstavlja ta nočno nebo brez zvezd, da bi bilo po noči tam zgoraj temno, brez tistih drobnih prijaznih lučk. Oh, potem bi bilo strah tudi mene. Ampak, dokler so nad nami zvezde in boter mesec, se nam noči ni treba bati. Sta zato, da zvezde in ozvezdja bolje spoznamo. Kaj pravita na to, da se nekega jasnega poletnega večera odpravimo na opazovanje nočnega neba? Odpravili se bomo v izbran kotiček, kjer ne bo luči, ki bi nas pri opazovanju zvezd lahko motile. Seboj bomo vzeli daljnogled, svetilko, čaj in deko, da nas ne bo zeblo. Ko bomo našli primeran kotiček, bomo po tleh razprostrli deko, se ulegli, prijeli za roke in se zazrli v nebo. Wow, koliko zvezdic! Zvezdic, ki utripajo, mežikajo, se nasmihajo in so daleč, daleč stran. In koliko ozvezdij, nekatera ozvezdja že poznamo, kaj ne? Ozvezdje Oriona, ozvezdji malega in velikega voza ter mnoga druga. Ko bomo ležali pod poletnim nebom, si bomo ozvezdja lahko tudi izmislili in jih poimenovali po svoje. Ozvezdje Pujsak, ozvezdje Mucek, ozvezdje Lačni očka, ozvezdja Čedna mama ter prijazen Matevž in zaspan Denis. In če bomo imeli srečo, bomo na nočnem nebu videli tudi kakšen utrinek. To bi bilo res super. Sta vedela, da si lahko nekaj zaželiš, če vidiš utrinek. In morda se vama ta želja nekega dne res izpolni. Tam zunaj je svet, ki ni vedno prijazen. Kdo ve zakaj? Tega ne ve nihče. A tako je. Tam zunaj lahko naletiš na visok zid, ki ga ne moreš preplezati sam. Ali pa ti pot prekriža kdo,
ki želi tvojo žogo, igračo ali te brez razloga odrine, udari. Tam zunaj so ljudje, ki gledajo grdo in ne marajo pesmic in glasnega smeha. Ljudje, ki jih veseli le, če te ujezijo, razočarajo, prizadenejo. In svet včasih objame gosta, gosta megla, ki prekrije sonce in z njim dobro voljo. Tako se včasih zgodi. Žal. A ne skrbita? Zato imamo drug drugega. Zato smo tu, da si pomagamo in pazimo drug na drugega. Očka in jaz budno paziva na vaju. Na vsak vajin korak in dih. Vsak dan znova. Tudi ko naju ni zraven. Ko sta v vrtcu ali šoli. Pri babici ali prijatelju. Budno paziva in skrbiva za vaju. Tako je in tako vedno bo. Pazila bova na vaju in na oba enako, Matevž in Denis. In prepričana sva, da nama bo uspelo. Tudi zato, ker si bomo pri tem pomagali. Če bo Denis naletel na visok zid, mu ga boš lahko pomagal preplezati, Matevž. Ko se bo pojavil kdo, ki bo želel njegovo žogo, se mu boš lahko postavil v obrambo. Ob meglenih dneh, ko ne bo mogoče videti sonca, si bosta sonce lahko pričarala sama. Sta vedela, da obstaja tisoč in en način, kako pričarati sonce. Tisoč in en način, znan le bratcem. Tako se bo med vama spletla močna vez. Tako močna, da je ne bo mogoče pretrgati. Nikoli in nikdar. In če bo zid kdaj previsok, ali megla pregosta, vama bova z veseljem priskočila na pomoč midva. Zato smo namreč tu, da si pomagamo in pazimo drug na drugega. Ob vsakem koraku in dihu. Tako pa smo pri koncu. Vse se nekje začne in konča. Sem rekla vse? No, skoraj vse se nekje začne in konča. Razen vesolja. In sreče, ter maminega ponosa, in seveda ljubezni. O ja, ljubezni, tudi ta je neskončna. In prav je tako, ker greje in ker malce tudi žgečka. Zaradi nje se smehljamo in včasih hodimo nekaj centimetrov na tlemi. Kot bi v rokah držali šop balonov, zaradi nje se podamo na konec sveta. In se smehljamo, čeprav ne vemo točno zakaj. Ljubezen. Kdo ve, odkot pride in kje živi. Ko pride in nas poboža, nam je lepo. Matevž in Denis jo čutita, pa vsot okoli nas je. No, kljub temu se bomo včasih skregali in izrekli besede, ki jih v resnici ne mislimo. Lahko se pripeti, da bo kdo izmed nas jezen in da bo kdo celo jokal. Ko se bo zgodilo kaj takšnega, se bomo spomnili na vse prigode in nezgode, ki smo jih doživeli skupaj. Spomnili se bomo na tiste stvari, ki so nam drug pri drugem všeč. Spomnili se bomo, da z ljubeznijo lahko premikamo gore in preženemo sive oblake. In spomnili se bomo, da se imamo radi. Neskončno radi, kaj ne? Kot vaju imam rada jaz. Vajna mami. Mamina ljubezen je res neskončna. No, pa tudi naša ljubezen do nje je neskončna, kaj ne? Zdaj pa le zaprite oči. Z mehko dekico se pokrite, mamico pa varno v svojem srčku skrite. Objem, polubček in lahko noč. Dobr večer, otroci. Sprostite se, bodite tiho kot miške in poslušajte. Pozorno prisluhnite pravljici o mladem princu Hektorju, ki je spoznal, kako je močan. Vas zanima, kako se je to zgodilo? Prisluhnite. Tako je bilo. Nekega lepega sončnega popoldneva se je princ Hektor iz daljnih dežel vrnil z ladjo v pristanišče.
Preden se je mladi princ izkrcal, ga je kapitan ladje posvaril. Vaše veličanstvo, medtem ko vas ni bilo doma, ker ste se urili za bojevnika, je prišla v vaše gozdove zlobna pošast, ki se imenuje divje dlak. Zato vam svetujem, da ne uberete bližnjice do gradu, ki vodi skozi gozd. Raje izberite daljšo pot, ki se vija okoli gora. Hvala za nasvet, je odvrnil Hektor. Toda raje bi bil doma, še preden sonce zaide. Pa tudi orožje imam, če bi bila sila. Ne nazadnje, si je mislil, sem vendarle izurjen bojevnik. Ne bom se bal bedaste stare pošasti. In drzno je odjahal proti gozdu. Ko je že pomislil, da pošast verjetno sploh ne obstaja, je prišel do gozdne jase, tam pa je stala največja in najgrša pošast, kar jih je kadarkoli videl. Velika je bila kot hiša in popolnoma prekrita z razmršenimi in zlepljenimi dlakami. Videti je bila kot gromozanski kozolec. Pošast je imela veliko glavo in je strmela v princa z očmi, ki so bile velike kot krožniki. Iz ust sta ji molela dva velika oranžna okla, zeleni škrbasti zobje pa so neznosno zaudarjali. Njen debeli in kot žoga okrogli trebuh je bil prekrit z velikimi oranžnimi izpuščaji. Je zarjovel divje dlak. Kako si drzneš hoditi po mojih gozdovih, pritlikavec? Saj si kot drobtinica, pospravil te bom za večerjo. Ha, ne bojim se te, ti bedasta stara pošast, je odvrnil Hektor. Bojevnik sem, z lahkoto te premagam s svojim mečem. Izzivam te na dvoboj. Hitro kot veter je skočil proti pošasti in zabodel vanjo svoj meč. A kako presenečen je bil, ko je ugotovil, da se je le ujel v njen kožuh. Izpustil je meč, se umaknil, tako da je naredil preval nazaj, ustal in zagrabil lok. Peng, peng, peng! S puščicami je zasul pošast, a vse so se le zapletle med njene zlepljene dlake. Princ ni mogel verjeti svojim očem. Ha, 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 je grmel divje dlak. Ti smešni možicelj, nikoli me ne boš premagal. Nato se je stresel od grde glave do smrdečih pet in vse puščice so popadale na tla. Hektorju je ostal samo še ki. Z vso močjo ga je zalučal v divje dlaka, a tudi ki se je ujel v njegove zlepljene kocine. Ne boš me, nisem še končal s teboj, je kričal princ. Moje orožje ti morda ne more do živega, a mlad sem in močan. Lotil se te bom s pestmi, je vpil, ko je vzel zalet in naskočil pošast pred seboj, ter se tudi sam prilepil na njo. Nemočno je bingljal na divje dlakovih kocinah, a še vedno je bil neustrašen. Tako zelo neustrašen, da pošast tega ni mogla razumeti. Zakaj se me ne bojiš, mali mož? V trenutku bi ti lahko polomil kosti in te snedel za malico, je grozil. Hektor, ki je še vedno visel na divje dlakovih kocinah, pa je globoko razmišljal, kaj naj stori. Nenadoma se je domislil. Spoznal je, da bo moral uporabiti vso svojo bistrost, da bi z njo ukanil divje dlaka. Zato je v odgovor zavpil. Povedal ti bom, zakaj se te ne bojim. Moja koža je prepojena s trupom. Če me boš pojedel, boš umrl. Kar pojej me. Divje dlak Hektorju najprej ni verjel, a bolj ko je ta ustrajal, bolj je divje dlaka skrbelo. Rad bi ga pojedel, a ne smem tvegati. Kaj pa, če se res zastrupim? Je mrmral sam pri sebi. Nerad je odtrgal princa od svojega zlepljenega kožuha in ga nepoškodovanega postavil na tla. No, neustrašni mali mož, prepričal si me, da govoriš resnico. Ne bi rad umrl, zato te bom izpustil, je nejevoljno dejal. Hektor je bil ves iz sebe od sreče. Uspelo mu je prevarati pošast, razen tega pa je spoznal še nekaj izjemno pomembnega. Namreč, da je bilo najmočnejše orožje ves čas v njem samem. To nista bila ne njegova moč in ne orožje,
temveč njegov bistri um. Pošasti je pogledal globoko v oči in rekel: "Hvaležen sem ti, divje dlak. Ne samo zato, ker si me izpustil, temveč predvsem zato, ker si me naučil, da se mi ni treba boriti, da bi bil pogumen, močan in bister. Te zanima moja skrivnost? Če mi obljubiš, da mi ne boš nikoli storil nič žalega, ti jo bom razkril." Presenečeni divje dlak je krotko prikimal. Čeprav ga do tega dne še nihče ni porazil, se je v resnici bal ljudi. Napadal jih je samo zato, da ga ne bi napadli oni. Zdaj pa si je zaželel, da bi bil tako neustrašen kot Hektor. Zato ga je sprejel za svojega učitelja in prijatelja. In zgodilo se je nekaj zelo nenavadnega. Bolj, ko se je divje dlak učil uporabljati svoje možgane, manj si je želel komurkoli škoditi. Na novo odkrita pamet mu je prinesla veliko sreče in s časoma se je iz grozne, osamljene pošasti spremenil v prijaznega, gozdnega velikana. Princ Hektor je ljudem oznanil, da se je pošast popolnoma spremenila. S časoma so se z njo spoprijateljili, nosili so ji hrano in z njo živeli v miru in harmoniji. Novi spremenjeni divje dlak pa jih je v zahvalo varoval, kadar so potovali skozi gost. Včasih se zdi, kot da ni druge možnosti in da se ne moremo izogniti boju. Modrec ve, da na koncu vedno zmaga pametnejši in ne telesno močnejši. To si velja zapomniti, kaj ne, otroci. No, zdaj pa le hitro spat. Oči zaprite, z mehko dekico se pokrite, mene pa v svojem srčku skrite. Objem, poljubček in lahko noč. Dobar večer, otroci. Danes se selimo v morje. Napnite ušeska in prisluhnite pravljici. Mala školjka zaupa. Nekoč, že dolgo tega, je globoko v morju živela mala školjka. Rada se je hvalila svojo zbirko kamnov, ki jih je zbirala v svoji notranjosti. Če si plava v njeni bližini, se je odprla in ponosno kazala svojo zbirko. Če pa si se hotel dotakniti njenih bleščečih se kamnov, se je zaprla. Svojega zaklada ni hotela deliti z drugimi. Bala se je, da bi ga vzeli ali ga uničili. Zato jih je takrat grdo pogledala, zavpila, naj gredo stran in se zaprla tako silovito, da jih je voda kar odnesla. Vse dni je občudovala in zlagala dragocene kamenčke, a svojega veselja ni imela s kom deliti. Ni imela prijateljev. Pa saj jih niti ni potrebovala, vsaj mislila je tako. Nekega dne je daleč od svojega doma opazila nekaj sijočega. Prepričana je bila, da bo dobila še en bleščeči se kamen za svojo zbirko. Dolgo jo je morje neslo, na koncu pa je le prispela na cilj. Res je bil najčudovitejši kamen, kar jih je kdaj videla. Močno si ga je želela dotakniti, si ga odblizu pogledati in preveriti, kako je težak. Kamen pa je že bil zaklad velikanske školjke, ki je v sebi imela še veliko več dragocenosti. Mala školjka jo je občudovala in komaj zbrala pogum, da je pristopila. Velikanska školjka pa je bila zelo prijazna. Z nasmehom je pozdravila novo prijateljico in veselo ugotovila, da imata obe radi posebne kamenčke. S tresočim se glasom je mala školjka prosila, ali lahko pogleda vso to lepoto. Kaj misliš? Kaj se je zgodilo? A ji je dovolila? Seveda ji je. Prav zaradi svoje prijaznosti je velikanska školjka imela tako velik zaklad. Vsi njeni prijatelji so iz vsega sveta prinašali čudovite kamne, s katerimi so se lahko potem skupaj igrali. Ona pa jih je varovala, zlagala, včasih pa komu kakšnega tudi podarila. Tako je naredila tudi zdaj. Mala školjka je dobila najlepši kamen, kar jih je kdaj videla. In veš kaj? Pri tem je nekaj ugotovila.
Zelo lepo ji je bilo videti nasmeh nove prijateljice. Lepo se ji je bilo z nekom veseliti, se igrati in skupaj občudovati kamenčke. Ni bila več sama. In ni se več bala ostati brez kamnov. Zdaj je vedela, da je prijatelj veliko bolj dragocen od najlepšega zaklada v vsem morju. Če srečaš malo školko in se boš hotel dotakniti njenih bleščečih se kamnov, se ta ne bo zaprla. Svoj zaklad rada deli. Zaupa in ve, da ji ga ne boš vzel ali uničil. Če tudi bi se to zgodilo, bi bila še vedno nasmejana in prijazna. Zdaj ve, da se nasmeh z nasmehom povrne. Vsaka pravljica nas nauči kaj novega, le dobro ji moramo prisluhniti. Zdaj pa le še objem, poljubček in lahko noč. Dober večer, otroci. Danes bomo družbo delali deklici Mili. Le kaj zabavnega se ji je pripetilo. Napnite ušiska in prisluhnite pravljici Mila na deteljniku. V vesolju pleše planet, poln besed in glasbe. Na njem živi zemljanka Mila, ki je pogumna kot indijanka, hitrejša kakor zajec, pametnejša od lisice in zasanjana bolj od čarobne lune. Njena babica jo naravnost obožuje, zato ji za rojstni dan pokloni poseben dar. Mila, izvoli obesek s čudežno štiriperesno deteljo. Kadar bo hudo in ne boš vedela, kako pomagati, stisni obesek, zapri oči, trikrat pomani z dlanmi, zapoj čudežno besedo, nato štirikrat pihni na vzhod, zahod, sever in jug, ter pusti deteli, naj pokaže, kaj lahko se zgodi. Pride popoldne, ko se deklici uresniči dolgo pričakovana želja. Jezdenje konja. A komaj dobro sede nanj, se ji že pripeti nezgoda. Veter sunkoma oplazi krošnjo, zlomi suho vejo, ta poči slok, flok, pok in požene velikega konja v galop. Mila se trudi obdržati v sedlu, a za manj in naenkrat zdrsne. Bamf! Na tla. Med potjo domov je ne potolažijo niti objemi, niti čokolada. Mila zvečer vsa zabuhla od joka, skozi okno ugleda polno luno, ki jo spomni na babico in njeno darilo. Brž pograbi obesek, zapre oči, silovito pomane z dlanmi, in zapoje čudežno besedo, ki je v tej pravljici večkrat zapisana. In glej ga črička na vrhu hribčka. Iz dlani poletijo pisani metuli, ki jo odnesejo v čudežni svet štiriperesne detelje, imenovane deteljnik. Vsa navdušena obstoji pod dišečimi drevesi, iz katerih teče gosti sok in opazuje mavrična polja razigranih živali ter otrok. Presenetijo na robe dan, ko morje odvalovi v nebo, oblaki in ptice pa se spustijo na morsko dno. Na sredini zagleda smerokaz, ki kaže na pomlad, jesen, poletje in zimo, samo 12 korakov od tam. Mila se sprehaja med sladkimi travami, ko zasliši žvrgolenje pesmi. Čuka, čuka, mahava, čuka, čuka, mahava. Nad sabo v kapli vode zagleda ribico, ki lahkotno migeta. Vpraša jo, dober dan, ali ste morda videli velikega rjavega konja, ki me je vrgal na tla? O, ja, blup, blup, videla, aha. A, blup, blup, sonce vroče, vodo hoče, kje je zdaj? Blup, blup, kaj? Včasih moraš pot do, blup, blup, tistega, kar iščeš, prehoditi, blup, sam. Mila zamišljena obsedi na štoru v obliki slonje noge. Odgovor na šminkane ribice jo je rahlo ujezil. Dobila je namreč mnogo, blup, blup, zračnih mehurčkov, namesto da bi izvedela, kje je kosmati velikan. A glej ga zlomka, v trenutku, ko se odloči, da ne bo odnehala,
spet prihrumi veter, zlomi vejo in glasen slok, flok, pok požene čuden štor v galop. Mila se zopet skuša držati, a za manj, in zdrsne, bamf, na tla, po hribčku navzdol in naravnost v nejevoljnega konja. Povsod sem te iskala, potoži Mila. Tako si me prestrašil, da ne morem zaspati. Zakaj si me vrgal na tla? Kon rahlo zbegan odgovori, nisem te vrgal. Padla si, ko sem zbežal. Takšni smo konji. Ko se prestrašimo, se poženemo v galop. Malo premisli in nadaljuje. Torej si me ti priklicala na ta svet. Potem mi lahko poveš, zakaj imam na hrbtu krila. Mila odgovori. To je detelnik, svet, kjer je vsak, kar si res želi. Jaz si želim premagati strah, ti pa si očitno želiš leteti. Kon v smehu prhne. Odkar sem zaljubljen v slinko, si res želim leteti. Je najhitrejša od vseh in verjamem, da me bo opazila in se še ona zaljubila vame, če poletim. Nato pa je otožno pogledal v tla in tiho dodal. Vendar jaz ne znam leteti, niti razpreti kril. Deklica mu prijateljsko poda roko. Jaz sem Mila, frfol, in konji na dlan položi smrček. Drug ob drugem odideta v neznano smer. Razmišljata, se pogovarjata, kako bi lahko razrešila uganko o letenju. Ne opazita razposajenih žab, ki z dvignjenimi kraki lulajo v oblačne luže. Ali prasketajoče morske zvezde v morju nad njima, podobne novoletnim lučkam. Spregledata celo hip-hop plešoča drevesa, na katerih se sončijo mravlje, ki vsako jutro pojajo španske pesmi na mesto petelinov. Zatopljena hodita, dokler se ne zaletita v visoka stebla regratovih lučk. Na njih mehkobno biva želva Mini, ki si je od nekdaj želela postati pes čuvaj. Mini pripravi predstavo polno laježa in renčanja. Ko se naposled umiri, v usta vtakne kost, z enim očesom preleti obzorje in mirno pove. Zanima vaju, kako se leti. Vesta, življenje je morda skrivnost, a ni trdo kakor kost. Nima niti skrbi, dokler ne zasrbi. Ima nešteto barv in oblik, od katerih vsaka je kakor ti ali ti. Jima pomodri misli. Odprita ušesa in oči ter pustita srcu naj vodi. Mila in Frfol odprtih oči in ušes zvedavo nadaljujeta pot proti širnemu morju, kjer namesto vode zagledata lebdeče oblake in ptice. Vsi pojejo. Čukama, čukamahava, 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 se Frfolu posveti. To je čudežna beseda. Poglej ptice, kako letijo. Tako moram tudi jaz. Tako Frfol nenadoma vzame zalet in urno odgalopira do biserne skale, izpod katere odskoči vijolična kobilica. Nato se sunkovito požene v zrak, a pade z nosom na tla. A Frfol se ne vda. Hitro vstane, znova oddirja do biserne skale, skoči, a na žalost vseh pade na hrbet, kar mu le rahlo razpre krila. Nato samo še utrujeno obleži. Mila spozna, da je na poti do sanj pomembno ustrajati in spodbujati prijatelja, da svoje sanje doseže tudi on in reče: Frfol, še enkrat poizkusi. Medtem zapre oči in ponovi obred po babičinem izročilu. Frfolu se med solzami v očeh prižge iskra. Globoko vdihne, ter se z vso močjo požene do biserne skale, odskoči kot kobilica, razpre krila kot ptica in wow! Odjeknejo glasovi pod njim. Ves nasmejan zaokroži nazaj na tla
da se nanj povzpne prijateljica Mila in skupaj brez strahu poletita tako visoko, da morje odkaplja nazaj na zemljo, ptice in oblaki pa se dvignejo nazaj pod svetlo sonce. Mila, ostani pogumna na poti do sanj in ne pozabi na sanje tistih, ki morda ne govorijo, vendar tukaj blizu tebe živijo. Vsi smo del istega planeta, planeta Zemlja. In vsi na njem, v širnem vesolju, plešemo na pesem, za katero sama poišči melodijo. Čuka, čuka mahava, Zemlja, planet, je čudovit svet. Ptice, oblaki, konji, junaki, čiste vode in zelene gori. Zemlja, planet, je čudovit svet. Čuvamo vodo, rastline, živali, naj vsak doživi, kar si najbolj želi. Zemlja, planet, je čudovit svet. Čuka, čuka, mahava. Objem, poljubček in lahko noč. Dober večer, otroci. Danes gremo na potep v gozd. Tokrat nam bo družbo delal jelenček. Nekoč, že dolgo je tega, je daleč v gozdu živel navihan jelenček. Bil je zelo radoveden, ni pa še bil dovolj odgovoren. Ko ga je mami prosila, ali lahko prinese lubje z dreves, je nesramno odgovoril: "Ne, ne bom." Ko pa mu je rekla, naj kozarca z vodo ne odlaga na rob mize, je naredil prav to. In kozarec se je raztreščil po tleh. Ko ga je ati prosil, ali mu lahko pomaga pripraviti seno za zimo, mu je nesramno odgovoril: "Ne, ne bom." Ko pa mu je rekel, naj ne odpira vrat hišice, saj je zunaj sneg, je naredil prav to. In sneg se je vsul v hišo. Ko ga je babi prosila, ali lahko poda kuhalnico iz predala, je nesramno odgovoril: "Ne, ne bom." Ko pa mu je rekla, naj ne meša kruha, dokler vzhaja, je naredil prav to. In za večerjo so namesto kruha imeli testo. Ko ga je dedi prosil, ali mu prinese klešče iz omare, mu je nesramno odgovoril: "Ne, ne bom." Ko pa mu je rekel, naj ne sede na stav, ki ga popravlja, je naredil prav to. Stav se je zlomil in jelenček je padel na ritko. Ko so ga zajčki povabili, da gre z njim skakat skale na skalo, pa se jim je takoj pridružil. Ker jelenček ni bil zajec, ga njegove tenke in dolge noge niso ubogale in si je levo nogo še prekmalu poškodoval. Ko so ga ježki povabili, da se gre z njimi igrat skrivalnice, se jim je takoj pridružil. Ker pa jelenček ni bil ježek, je bil njegov smrček premehek za njihove bodice. Ko je našel ježka skritega v grmovju, se je prav kmalu pičil v nos. Ko so ga ribe povabile na tekmovanje v plavanju, se jim je takoj pridružil. Ker pa jelenček ni bil riba, ga je voda tako hitro nesla, da se je komaj prikobacal iz reke in je ves dan iskal pot domov. Nekega dne se je lovil z vevericami. Urno so skakale z veje na vejo. Ker pa jelenček ni bil veverica, njegovi rogovi niso omogočali tekanja med košatimi vejami in se je zato zataknil. Klical je na pomoč, a ga niso slišale, saj so že odšle naprej. Bil je prestrašen in poskušal se je rešiti, a rogovi se niso hoteli izvleči iz vej. Ostal je brez moči, osamljen in prepuščen sam sebi. Razmišljal je o družini, ki ga je toliko krat opozarjala na gosti gost. Sram ga je postalo, da je bil nesramen. Spomnil se je vseh neumnosti, ki jih je naredil. In ugotovil je, da bo moral razmišljati svojo glavo. Pomirjen je še enkrat pogledal med veje. Malo je nagnil glavo na stran in že se je rešil. Ko je prej samo mahal z glavo, so se rogovi samo zatikali. Ko pa je umirjeno poskusil,
mu je takoj uspelo. Ponosen je pohitel domov. Od tistega dne je pomagal mamici, ko je potrebovala lubje. Ona pa ga je od veselja vsega prelizala. Pomagal je atiju, ko je nabiral seno. Tudi on ga je od veselja vsega prelizal. Pomagal je babici in dediju, ko sta potrebovala kuhalnico ali klešče. Stari starši pa so ga od veselja vsega prelizali. Tako je postal najlepši jelenček v gozdu, saj je bil vedno čist, prelizan od rogov do kopit. Ko so ga prijatelji vabili na igro, je odhitel, a skakal je kot jelen, vohal kot jelen, plaval kot jelen in se lovil kot jelen. Uporabljal je svojo glavo in svoje telo. Bil je ponosen, da je prav takšen, kot je, saj je bil zares čudovit. Vsak izmed nas je prav poseben in edinstven in na to moramo biti ponosni. Zdaj pa hitro, hitro oči zaprite, z mehko dekico se pokrite, zjutraj pa se spet k meni vrnite. Objem, poljubček in lahko noč. Dobar večer, otroci. Danes bomo lahko noč zaželeli Bavbavu. Dan se je prevesil v noč in napočil je čas za spanje. Maj je pojedel večerjo in si skrtačil zobe. Nato se je umil in si oblekel pižamo. Staršema je voščil lahko noč ter obstal sredi dnevne sobe. Si nared za spanje, je preveril očka. Skoraj, je odvrnil fantek. Želiš, da te spremiva do postelje, je vprašala mama. Maj je prikimal in šepnil. Ker bi rad, da pogledamo, kaj ne, se je nasmehnil očka. Nato je dal sinu roko in ga odpeljal do njegove sobe. Tam se je sklonil, pogledal pod posteljo in zabrundal. Tu ne skriva se nihče. Mama je odprla omaro in rekla. In v omari tudi ne. Maj je pokazal na stol. Očka ga je odmaknil in dejal. Stol ni strašen, strašen je zmaj. Mama je pokukala za vrata in prikimala. Glej, za vrati varno je. Maj se je nasmehnil in ulegel v posteljo. Mama ga je pokrila z odejo. Brez skrbi, zapri oči. Očka mu je zrahljal blazino. V sobi res nikogar ni. Mama je fantka pobožala po laseh. Z očkom blizu sva, to veš. Očka ga je poljubil na čelo. Kdor za spanje, naj zaspi. Lahko noč, Maj, sta šepnila starša, ugasnila luč in tiho odšla iz sobe. Lahko noč, ima je zaspano odvrnil Maj in si čez nekaj trenutkov tiho zamrmral. Tu ne skriva se nihče in v omari tudi ne. Stol ni strašen, strašen zmaj. Glej, za vrati varno je. Brez skrbi, zapri oči. V sobi res nikogar ni. Z očkom blizu sva, to veš. Kdor zaspanje, naj zaspi. Ni lahko odraščati, vedeti, spoznavati vsak dan sto in sto stvari o svetu, ki kot blisk drvi. Ni lahko, a tukaj smo, skupaj. Kaj ni to lepo? Nov dan, mi prihajamo. Le pogumno pa bo šlo. Objem, poljubček in lahko noč. Dobar večer, otroci. Danes se selimo v morje. Napnite ušeska in prisluhnite pravljici. Le morska zvezdica. Nekoč, že dolgo tega, je globoko v morju živela morska zvezdica, ki si je zelo želela odpotovati na nebo.
Čakala je, kdaj bo dovolj velika, da bo lahko še ona pogledala morje od zgoraj. Vsako noč je odplavala na površje in opazovala nebeške zvezdice, ki so se svetlikale. Skakala je, se trudila in upila, a nič ni pomagalo. Ven iz vode ji ni uspelo. Potožit se je šla prijateljici, morski veternici. Ta je sama živela med skalami, čakala na hrano, čakala na družbo in na nov dan. Zvezdica ji je pripovedovala, kako zelo si želi ogledati svet od zgoraj, poleteti visoko nad oblake in narisati svetlečo se pikico na nebu. Veternica pa ji je z nasmehom priznala, kako zelo uživa v božanju valov in opazovanju sveta iz svojega kotička. Vprašala jo je, ali ne bi raje tudi ona bila vesela, da vidi morje od spodaj, plava pod ladjami in riše ceste v pesku. Morski zvezdici se to ni zdelo prav nič posebnega. Tako je znova splavala na morsko površje in opazovala nebo. Mahala je, se kotalila in preizkušala najrazličnejše načine. A nič ni pomagalo. Ven iz vode ji ni uspelo. Naslednjega dne se je potožila koralam. Te so že odnekdaj skupaj živele na grebenu. Celo ljudje so jih prihajali opazovati in občudovati njihove barve. Zvezdica jih je spraševala, ali ne bi raje one obiskale ljudi, šle iz vode in vsemu svetu pokazale svojo lepoto. Korale so ji z nasmehom priznale, kako zelo uživajo v objemu in družbi, v opazovanju sveta iz svojega kotička. Vprašale so jo, ali ne bi raje tudi ona bila vesela, da odblizu vidi vse lepote morja, se igra z morskimi živalmi in potuje po vsem svetu. Morski zvezdici se to ni zdelo prav nič posebnega, tako je znova odplavala na površje. Stokala je, se obračala in cvilila, a nič ni pomagalo. Ven iz vode ji ni uspelo. Nekega dne pa je opazila zvezdico, ki je z neba skočila naravnost v morje. Še nekaj časa je videla bleščečo se cesto, ki jo je speljala. Pohitela je k njej, prepričana, da jo je nebeška zvezdica končno prišla iskat in da je že dovolj velika za pot na nebo. Iskala jo je vse povsod, prepotovala morja, spoznala veliko zanimivih prijateljev, naučila se je plezati po ledenih gorah, ogledala si je pesek vseh barv. Nikakor ni mogla najti nebeške zvezdice. Velikokrat se je spomnila besed veternice in koral. Spomnila se je njihovih kotičkov. Končno je nastopil dan, ko je našla nebeško zvezdico. Našla je kamen v obliki zvezdice. Našla je nekaj, kar je bilo videti takšno, kakršna je bila ona. Nekaj pa je bilo drugačno. Naši zvezdici je med potjo zrastel nov krak, katerega niti opazila ni. Nič več ni bila podobna v zvezdico oblikovanemu kamnu, ki se je počasi kotalil. Ona je živela v vodi. Morje je bilo njen kotiček. Pogledala je na nebo, opazovala svetleče se zvezdice in se vprašala, ali si res želi odpotovati. Ali ji ni lepše v morju, polnem čudovitih dogodivščin. Ugotovila je, da se je prav lepo imela v iskanju zvezdice. Ugotovila je, da ni našla le kamna. Našla je tudi sebe. Vsak dan znova je bila srečna in izpolnjena. Ugotovila je, da vedno ne more dobiti vsega, kar bi hotela. Vedno pa lahko dobi nekaj, kar potrebuje. Vsaka pravljica nas nauči kaj novega. Le dobro ji moramo prisluhniti. Zdaj pa le še objem, poljubček in lahko noč.